Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Čas je za oddajo iz našega studia. Tokrat bomo iz prve roke izvedeli vse, kaj se bo dogajalo na letošnjem 55. sejmu Agra. Tako da lepo pozdravljam v študijo gospoda Jana Zrjavca, predsednika uprave Pomorski sejem. Pozorljeni. Ja, lep dan. 55 let je za vami. To je bogat nabor izkušenj in vsega, kar ste že morali prestati, če se mogoče dotaknemo najprej lanskega leta. Kako ste zadovoljni, koliko je bilo obiskovalcev in bilo tisto, kaj vam je najbolj ostalo v spominju? Ja, jaz moram reči, da smo lani bili zadovoljni z, tako z razstavljalci, kot tudi z obiskovalci. Sveda, bili bi. Zadovoljni, če bi bilo še več obiskovalcev, še več tudi razstavljalcev. Zato smo pa poskrbeli letos, da je letos tako rekordno število razstavljalcev, tudi rekordno število novih držav in upam, da bo tudi rekordno število obiskovalcev. Ste pripravili kakšne novitete, lahko pričakujemo kakšne spremembe? Sejem ja, agrar je vedno eh, tisti, ki eh, na vseh segmentih ponuja eh, novosti. Eh, kajti, eh, 1800 razstavljavcev, ki pride eh, ne, preko 1800 razstavljavcev, vsi ponujajo nekaj novega, eh, kajti sejem je zato, eh, da se ponuja eh, novosti. Sveda pa je na gotovih segmentih še posebno veliko novega. Predvsem novo je to, da imamo letos deželo, partner Kitajsko, da imamo nekaj novih držav, ki so prišle ze svojimi nacionalnimi predstavitvami, da imamo tudi na vsebinskem delu zelo veliko nekih novih dogodkov. Letos je namreč. Sejem v mednarodnem letu trajnostnega turizma za razvoj, in v tem smislu smo tudi nagovarjali tako razstavljavce, kot tudi tiste, ki pripravljajo strokovne vsebine, pa opsijemske dogodke, da nekako obarvajo vsebine za tem sloganom. 26. bo potekal prvi dan, torej v soboto, se začenja 55. sejem. Kaj se bo takrat zgodilo, torej že v soboto, kaj nam pripravljate? Ja, sveda osrednji dogodek bo svečana otvoritev sejma. Na tej bo seveda glavno besedo, v prvi vrsti, imel predsednik republike, ki bo sejem tudi svečano odprl. Na sami preditvi pa bo še veliko eminentnih gostov, tako domačih kot tujih. Poleg kmetijskega ministra, majstra Dena Žirjana, bo seveda na vseму sodelovalo še kar 13 kmetijskih ministrov, med katerimi bo tudi minister Ljudske republike Kitajske. Pa minister Estonije, ki je predsedujoča Evropske unije, in pa kot že rečeno, še ostalih izmed enajstih kmetijskih ministrov Srednje in Vzhodne Evrope. 36 držav bo tukaj, mogoče kakšna takšna odmevnejša imena, mogoče kakšne nove države, kdo bodo prišli kaj in na kakšen način se bodo tudi predstavili. Ja, eh, Najudmevnejša razstava bo prav gotovo razstava Kitajske, ki ima letos kar velik razstavni prostor z udeležbo kar 24 kitajskih, velikih kitajskih podjetij, eh, ki se ukvarjajo z agroživljstvom in kmetijstvom. Eh, poleg tega bo pa eh, med odmevnejšimi, eh, kajti eh, včasih se bo odvijal tudi ta eh, forum, ali je eh, 16 plus 1, eh, kar pomeni, da bo poleg Kitajske eh, prisotnih na tem forumu še 16 drugih držav, in med temi 16 drugimi državami so tudi eh, nekatere. Pravzaprav večina, z oma vlastnimi predstavnimi prostori, kot je recimo to Estonija, torej baltske države, pa Poljska, Češka, Bulgarija, Albanija, tudi Romunija, in pa balkanske države, kot je Makedonija, Črnagora, Srbija, Hrvaška. Tako da to bo neka osrednja tema tega letošnjega semena tudi. Vse te države bodo potem prisustvale tudi s svojimi kakršnimi izdelki, tako da bomo res lahko okusili vse te države, najverjetneje. Ja, tako je. Sveda gre tu za sodelovanje, predvsem na področju agroživljstva. Tudi e, gozdarstva, e, kajti Slovenija je v tej skupini 16 plus 1 pre, e, vodi e, resor gozdarstvo, medtem ko je za kmetijstvo zadolžena Bolgarija. E, tako da v glavnem bodo ta, ta, te države predstavljale področje agroživljstva in nasploh kmetijstva. Po tem, če se dotaknemo še ostalega, dogajanja, kaj je tako zanimivo, kar bi pritegnilo tudi kakšnega obiskovalca, ki se ne ukvarja s kmetijstvom. Ja, na sejmu in v okviru sejma je teh šest dni, koliko traja sejme, sejem, kar 150 različnih dogodkov. In ti dogodki niso vezani samo na kmetijstvo, ampak so vezani tudi na različna področja, in se pravi, da bo, po moje, lahko našel vsak nekaj za sebe. Tisti, ki jih ne zanimajo, recimo, živinoreja, bo lahko šel v vrtove, ponujamo. Največje vrtove, torej, mi smo edini sejem v tem delu Evrope, pravzaprav je podoben sejem, samo še eden v, na Slovaškem, ki ima tudi v živo predstavitev obzorčjih nasadov. Potem, potem bo, je gozdno-parkovni nasad, potem so seveda velika paleta. Izdelkov, od kmetijske mehanizacije, kmetijske tehnike, do široke potrošnje, in celo avtomobilov. Rekli ste vrtovi, to je ena posebnost, se ima tukaj v Gorni Rajguni. Kaj lahko vidimo, oziroma na kakšen način pristopite k temu, da pokažete res tako v realnem stanju, kot so ti vrtovi? Ja, to je res zahteven projekt, ki ga pač izvajamo našim partnerji. Eden izmed največjih partnerjev pri tem projektu je Kmetijska šola Rakičan, ki pripravlja preko 300 različnih sadik, Tako vrtnenja kot polščin, zdravilnih zelišč, tudi letos bodo prikazali, da so nekatera plevelja. Torej, ta projekt se pripravlja tam nekje od začetka leta oziroma spomladi. Ko je treba njihove priprave, vrtove pripraviti, zornati, in potem v bistvu trajajo ti, ta, te aktivnosti, preko celega leta. In sveda najzahtevnejši je zato, ker se to dogaja v naravi in smo odvisni od tega, kakšno je vreme. Leto, sicer vreme ni bilo najbolj naklonjeno. Seveda, predvsem zaradi suše, ampak izdelki oziroma rastline so v dobrih kondiciji. Tako da jaz upam, da bo te dni še zdržalo in da ne bomo imeli kakšnega posebnega neurja, in da, bomo, da bodo te rastline, ki so zdaj v odličnih kondiciji, tudi zdržale do sejma. Rekla sva kmetijska mehanizacija, rastline so pa tu tudi pomemben del sejma Agra živali. Kaj bomo lahko videli? Ja, Letos so posebej bogate razstave e, živali. E, mogoče je osrednja tema e, pri tem delu razstava avtohtonih pasem živali, torej tistih, tistih pasem, ki so v Sloveniji. E, bi rekli eh, eh, kot posebnost, to je recimo pri, eh, pri eh, goveji živini cika, eh, kot je recimo pri eh, konjih, eh, so kar tri pasme, kot je Libicanec, Posavski in pa Hladnokrci. Potem, eh, seveda, imamo eh, Tudi pri, pri drobnici, tako koze, kot ovce, in pa tudi pri prišičih, krško-poljski prašič, pa tudi čebele, in tako naprej. Skratka, temu področju dajemo letos kar pece pozornosti. Seveda pa bo veliko pozornosti namenjeno tudi govedorejski razstavi, kjer so predstavljene vse pasme, ki jih v Sloveniji gojimo, tu se predstavljajo rejske organizacije, tudi kolekcija iz sosedne Avstrije, Potem je seveda tu posebej razstava dromnice in tudi malih živali, tudi ribe, ribnikov. Seveda posebnost tega semena je tudi ta, da, da razstavljajo tudi proizdelke teh živali, torej kot v obliki živil, ampak, ali pa tudi kot izdelke, kot je recimo volna, kot so recimo tudi drugi, drugi proizvodi. Eh, zdaj, eh, pri eh, strokovnem delu eh, sejma eh, bi lahko šteli kot, eh, kot tisti del, ki je pomemben za nas, tudi predstavitev inštitucij. Namreč sem je pomemben v tem smislu, da se predstavijo tudi vse pomembnejše inštitucije, ki pokrivajo kmetijstvo, od Ministrstva za Kmetijstvo, ki je v prvi vrsti eh, razstavljalec in in inicijator tudi številnih drugih dogodkov. Potem je tu Kmetijska gozdarska zbornica, Združena zveza, Zavod za gozdove, Čebelarska zveza, in številne druge, tudi Ministrstvo za okolje in prostor, in drugi, ki predstavljajo na eni strani tisto, kar, s čim se ukvarjajo, no, na drugi strani pa poskušajo dati tudi na tem sejmu neko vizijo nadaljnega razvoja. Torej, kot razumem, po eni strani bomo lahko vse to videli, vse te živali, rastline, sporedno bodo potekale strokovni posveti in nasveti tudi vsem obiskovalcem, najverjetneje. Tako je. E, praktično iz vseh področji bodo organizirani strokovni posveti. E, tako na eni strani za posamezne branže, na drugi strani pa tudi za e, splošno publiko, kajti tudi bodo izpodročja financ, izpodročja e, recimo kulture ali, ali okolja, in tako naprej: prehrane, e, iz vseh teh področjih bodo, bodo različni strokovni posveti in predavanja, okrogle mize, tudi v politiki. Tisti, ki ne bodo našli na razstavnem prostoru kaj zanimivega, lahko pokukajo tudi iz, v eno izmed petih sejemskih kongresnih dvoran, kjer se bo dogajalo veliko. Mogoče dobijo voljo, da bodo kaj začeli tudi doma početi na tem področju, kakšno novo žival domov pripeljajo, pa se bodo spet začele naprej širiti kmetije, kaj ne. Ja, Sajem je eh, namenjen temu, da eh, dobimo na Sajemo tudi kakšno novo idejo za, za neki nek novi biznis. Ampak smo videli, da je ideja veliko krat več vredna kot, eh, kot samo neki izdelek. Če, če dobiš dobro idejo, ne, lahko iz te ideje narediš eh, nekaj posebnega. Um, ali pa če te ideje nimaš, pa ti gre zadeva mimo. Bo pa v teh šestih dnevih, poleg kopice dobrih idej, tam potekalo tudi tekmovanje, razno tekmovanje na različnih področjih, če se lahko do tega tudi dotaknemo. Ja. Ja, tekmovanja so v bistvu dve kategoriji. Eno imamo ta strokovna tekmovanja ali ocenevanje, ki potekajo že predvsem. To so v bistvu vsa mednarodna ocenevanje, tako mesnih, kot mesnih izdelkov, mlečnih izdelkov, sadnih sokov, brezalkoholnih pijač, potem je tu med, potem je to, seveda, največje ocenevanje vina pod imenom Vino Slovenije in pa kmetijske mehanizacije. To so tiste tekmovanja, ki potekajo že pred sejmom in v času vseima. Dobijo ti izdelki, nagrajeni izdelki, tudi medalje. Nekatere tekmovanja, kot je tekmovanje sekačev, recimo letos bo potekalo že 19. državno prvenstvo sekačev, torej lastnikov gozdov. Potem je tu tekmovanje, kdo bo prinesel največjo ali pa najbolj zanimivo bučo, ne? potem je to tekmovanje v plesane polke. Sveda pa je veliko še drugih dogodkov, kot so srečanje recim, podeželske mladine, kot je srečanje kmečki žena in deklet. In seveda, tudi, tudi nekateri dogodki, ki, ki so ne samo na sejmu, ampak tudi v okolici sejma, kot je recimo nogometna tekma Vinske reprezentance, ki je Evropska prvakinja med finskimi reprezentancami, potem je tu še v Radguni se dogaja Radgonska noč, Pa um, traminec, salon Traminec, ki bo tudi izven uh, sejma, in pa včasih tudi eh, kojinske dirke v Ljubljano meru, za pokal pomorske sejma. Eh, tudi šahisti bodo tekmovali ne, eh, za pokal pomorskega sejma. Tako da je kar veliko, veliko teh eh, dogodkov. Kratka, Pedro, bo v teh šestih dnevih nekaj teh dogodkov že dobro poznamo, ste pa letos dodali en dogodek, če se ne motim, Agro-junior pokal, kaj to pomeni. Ja, tu smo eh, hoteli eh, dati nekaj tudi to, kar sva že v vodoma rekla, nekaj tudi za mlade, ne, da bi mladi dobili veselje tudi do kmetijstva, do živali. Eh, to veliko mladih eh, tudi ima, eh, ampak seveda po tem zelo leti mogoče zgubi. Eh, to je en projekt, eh, da bi eh, nekako spodbudili, da bi mladi, eh, torej otroci, juniori, vodili teličke. In bi potem tudi tekmovali, kdo zna najlepše voditi telička po manježi. Zanimivo je za pogledati, pa tudi poligon zelenih, draguli narave, tudi to je noviteta letošnjega sejma. Ja, tudi to je noviteta. Mi smo letos pripravili poseben vrt, nivo, kateri, na kateri smo posejali različne rastline, od različnih sodnikov, opečenih. Sveda ne tiste, ne tiste, ne preostale, industrijske konoplje, potem hmeljja, nekih zdravilnih zališč, pravzaprav celo, celo vrsto nekih takih rastlin, ki, ki jih manj poznamo. Ampak so korisne, recimo, kot so to recimo, medovite rastline. Mi smo posadili rastline, ki so posebno primerne za to, da lahko čebelari ali pa če imaš sosed čebele, da malo razmišljamo tudi o posaditvi takšnih sadike, ki, ki nosijo med. Ampak da tudi informiramo ljudi, da, da ne kosijo prehitro. Tudi, tudi v travah je veliko takih. Rastlin, ki so medovite. In prav to smo hoteli na tej nivi pokazati, in jo zaradi tega tudi imenujemo zelena oaza. Skratka, Pejstro bo na vseh koncih vašega sejma, je pa na splošno v letošnji sejem pripravljen, tako kot vsa ostala leta, ali imate tudi na tem infrastrukturnem področju kakšno novost? Ja, pravzaprav smo naredili tudi nekaj eh, infrastrukturnih korektur. Eh, sveda, vemo, eh, zahteve razstavljavcev so vedno eh, više. Ne? Tudi rečemo, kot je recimo, internet. Eh, posodobili smo internet, tako da bodo vsi razstavljavci eh, brez problema eh, prišli do internetne povezave. To je bil en kar velik projekt. Potem, seveda, smo se oziroma na to, ker smo sijem tudi nekoliko razširili za novimi raslavnimi površinami, smo morali tudi eh, mogoče eh, spremeniti eh, logistiko, ampak eh, to ni v toliki meri, da se obiskovalci ne bi znašli na samem sijemu. Malo prej smo govorili o tekmovanjih in o nagradah. Nekaj, seveda, poteka skozi celo leto. Ste pa eno zelo visoko številko medalj omenili na tiskovni konferenci. Pa bi se mogoče tega dotaknila. 1200 medalj boste podelili, to je ogromno. Kaj to pomeni za našo regijo oziroma za takšno tekmovanje in ne nazadnje za vsej Agra? Ja, medalj je res veliko, ampak treba vedeti. Da, eh, danes eh, prihajajo na razhode, tako da vina, kot eh, recimo, mesa in mesni izdelki, mlečni izdelki, osadni sokovi, in tako naprej, eh, prihajajo samo vrhunski izdelki. Eh, danes ni to, kar je mogoče bilo pred 10, 15, 20 leti, ko so eh, proizvajalci prihajali z. Zelo veliko število eh, izdelkov, eh, ker so hoteli testirati, kateri izdelek je eh, bolj, eh, boljše kakovosti. Bi, bi rekli, Danes pa eh, ti proizvajalci eh, že kar dobro vedo, eh, s katerim izdelkom lahko pridejo na sejem. Zato pride, pravzaprav ni izdelka, ki ne bi bil vrhunske kakovosti. Tako da to verjetno že izločijo v samem, v samem podjetju, in zato je pravzaprav tudi toliko medalj. Tudi tisti, ki dobi srebrno medaljo ali bronasto medaljo, ima vrhunski izdelek. Ne. In zato, zato, predvsem je, pa največje izdelkov tudi letos bilo na ocenjevanju vina. Ki je, ki je sicer slovensko ocenevanje, ampak z mednarodno oddeležbo, in vidimo, da tudi sosedne regije vedno bolj prihajajo tudi na to ocenevanje, še posebej sosednje Avstrije, Hrvaške, Mačarske, tudi Italije. E, in pa nekatere, e, vsako leto, pa imamo tudi kakšne vzorce iz nekakšnih malo oddaljenejših držav, kot je Črnagora, ali pa Makedonija, Srbija. E, bomo kaj teh vzorcev lahko tudi okusili, ali bomo lahko samo pri kakšnih razstavljalcih kaj je se je preizkusilo? Ja, kar se tiče eh, vin, je, imamo eh, že vrsto let eh, vinskih hram, v katerem eh, bodo na eni strani razstavljena vsa vina, na drugi strani pa bomo eh, prav po katalogu lahko eh, poskušali vsa vina, ki so prišla letos na eh, ocenjevanje. Eh, Seveda, če bomo imeli srečo, bomo tam srečali tudi Vinsko kraljico Slovenije. Ali pa viteze, sommelierje, ki imajo tam običajno tudi svoje dneve. Sveda ostali izdelki pa bodo ponujeni ali na razstavnih prostorih posameznih podjetij ali pa mi smo letos pripravili ponovno agrino kuhinjo. Ker bo skupaj z tržnico ponujeno tudi tisto, kar je prišlo letos na ocenevanje. Zadnji tam, pa celo bomo organizirali tako, da, bo, da bomo pobrali tudi izdelke iz našega vrta, tako da bodo tudi ti izdelki prišli v to agrino kuhinjo in bomo lahko tam degustirali. Tudi te izdelke. No, to je bilo sedaj moje vprašanje, ali bo poskrbljeno za hrano, nasplošno na tem sejmu je vedno poskrbljeno za hrano, tako da ni se zabati. To se ni zabati. Mi imamo, mislim, da preko 15 gostinjskih obratov, ki ponujajo tako raznovrstno hrano. Celo mačarska kuhinja je prisotna. Sveda bo veliko tisteje tipične sejemske hrane, kot je Roštilj, ki je vedno dobro za diši, ko prideš na sejem. In pa tudi domače hrane, tudi slovenska kuhinja, tudi domači ponudniki so tukaj. Tako da pravzaprav ni razloga, da bi kdorkoli šel iz Sejma, če je en in lačen. Je pa tu vaša država, partnerica Kitajska? Bomo tudi kaj tega eksotičnega lahko okusili? Ja, tudi Kitajska eh, bo ponujala svoje proizvode, svoje izdelke, eh, tako vse obljubljajo. In eh, jaz mislim, da bomo lahko tudi to poskušali, seveda, verjetno ne. V, eh, Neki veliki masi, ampak kot degustacija, pa bo pravko prav podvojeno. Mi dva bi sedaj lahko še veliko govorila. Veliko je še tega tukaj zapisanega, ampak najbolje bo, da jih kar povabimo, torej vse pomorce, vse slovence in vse zainteresirane, da se kar oglasijo v Gorni Radguni v soboto 26. in si vse to z prve roke vidijo in preizkusijo. Ne samo v soboto, ampak. Sedmi sejem traja šest dni. Če kdo zamudi prvi dan, bo lahko izkoristil to naslednji dan. Sedem je prav gotovo letos pripravo toliko vsebin, da bo pravzaprav za vsak okust. In zato presečno vabljeni. Torej, najlepša hvala za vabilo. Bomo tudi mi tam, naša televizija, TV-ideja se bo seveda oglasila in prisotna na samem sejmu. E, bomo pa sproti, seveda, obveščali vse naše gledalce, kaj se dogaja tam in kaj ne smejo zamuditi. V teh šestih dnevih od 26. do 31. avgusta ste podprti in na voljo cel dan. Tako. Najlepša hvala, da ste bili v našem studiu. Hvala tudi vam. In hvala tudi vam, dragi gledalci, cenjene gledalke, da ste bili v naši družbi.